Dobar dan vsem skupaj. Če bodo ukrepi, ki so jih napovedali moji kolegi, posebej na področju gospodarstva, uspešni, potem seveda bo veliko, veliko manjši pritisk na področje zaposlovanja, na področju sociale in ne nazadnje tudi na področju pokojninskega sistema. Ampak ne glede na to, izzivi ostajajo. Posebej na področju zaposlovanja, posebej mladih, ki jih imamo danes kar 30 tisoč, ki čakajo na svojo priložnost. Svoje priložnosti pa ne dobijo zato, ker ali ni delovnih mest za njih, ker gospodarstvo ne deluje tako, kot bi moralo, ali pa imajo izobrazbo, ki jo pravzaprav na trgu dela nihče ne potrebuje. Zato bo treba tukaj na tem področju z roko v roki stopiti tudi za na področju izobraževanja in prilagoditi sistem tako, da bomo izobraževali za poklice, ki bodo potem našli tudi svojo priložnost na trgu dela. Ob tem spremljajoča mora biti seveda ustrezna štipendijska politika, s katero bomo predvsem nagrajevali tiste, ki so najbolj nadarjeni in tiste, ki se izobražujejo za deficitarne poklice. Ponudili bomo vsem mladim možnost, da dobijo zaposlitev oziroma priložnost, da nabirajo delovne izkušnje v 6 mesecih, potem ko zaključijo z študijem. To seveda na tem področju ostaja problem, kako bomo to zagotovili. Veliko, veliko sredstev iz evropskih strukturnih skladov je za to na voljo. Kako uspešen je bil korak na področju prilagoditve oziroma reforme delovnopravne zakonodaje se vidi in kaže danes, ampak proces je treba nadaljevati. Proces je treba nadaljevati predvsem v smeri, da naredimo dela, pogodbe bolj primerljive, kar se tiče obdavčitve, kar se tiče prispevkov. Obstajajo številne vrste, številne možnosti, na podlagi katerih se lahko nekdo zaposluje, pa vendarle zaradi tega ni zaposlenosti nič več. Treba bo sistem poenotiti in narediti bolj pregleden in poskrbeti, da delo ne bo preveč obdavčeno, da bodo delodajalci imeli seveda interes, da zaposlujejo. In na tem področju je treba razmišljati oziroma bomo razmišljali v smeri omejitve stroškov dela in neke nedokončane zgodbe, ki je še pred nami, to je formiranjem odpravninskega sklada. S tem bomo razbremenili delodajalce in seveda zagotovili tudi večjo varnost za tiste, ki bodo izgubili zaposlitev. Kar zadeva pokojninski sistem, zgodba za pokojninsko reformo je bila izjemno uspešna. To se kaže danes, ker vse manj ljudi vstopa v pokojninski sistem, pritisk na blagajno se je zelo znižal, vendar proces je nedokončana zgodba in jo je treba nadaljevati. Sistem potrebuje prenovo v tem smislu oziroma reorganizacijo v tem smislu, da postane bolj pregleden in da nadaljujemo zgodbo v smeri, da je pokojnina nek prihodek, ki izvira iz plačanih prispevkov. Seveda je pa treba ob tem skrbeti tudi za socialni sistem, kajti veliko je še ljudi, ki potrebujejo pomoč socialne in solidarne družbe, vendar današnja mreža ne deluje tako, kot je treba. Centri za socialno delo potrebujejo reorganizacijo in postati morajo servis, kjer bodo ljudje dobili pomoč takrat, ko jo najbolj potrebujejo, ne pa da so še vedno pravzaprav nekdo, ki opravlja predvsem administrativne storitve. Naj zaključim s tem, da seveda je to področje, ki potrebuje sodelovanje najširših interesnih skupin. Ne samo socialnih partnerjev, kot so delodajalci in sindikati, ampak te ukrepe lahko izvedemo samo skupaj v najširšem konsenzu, v medgeneracijskem dialogu, to se pravi, da k sodelovanju pri iskanju rešitev povabimo tudi predstavnike mladih in predstavnike starejše generacije. Hvala lepa.